Potniški vlak iz občine Sežane Postojne prihaja izjemoma na 8. tir. Moja bo prišla za nama. Oh, dej no. Vidaš, tudi te sem ukradla. Ja, zdaj si pa čist drugačna. Koga pa je? Tina Risman. Vzem cash, ostalo pa pust tukaj. Z njeno bančno si tak ne morava kaj dost pomagati. A še vedno to bereš? Če pa bolano napisana. Ja, se te razumem. Na njej je nekaj tok od fukanga.
Ne da se mi biti več tukaj. A greva naprej? Spam tega! Sti fuknena, ne vidiš, da nočem iti nad s tabo! Kva se ti, ko je mošavaš? Lena mi je nekaj dolžna, to mi bo to dala! Ničesar ti nisem dolžna! Krasec! Se nista vredni, kva sta neumni! Zgin takoj, drugač pokliče policijo! Aha, kradeška sraka, ne? Ti pa kar policijo klicala! Kva je tole? Kaj hočeš? Tebe. Če gre zdala z mano, v pustim namer. Ti kar poklič policijo, Lena greva. Kva je pa tole? Prijavova je bom. Pizda ti materna. Pust. Grem z njim. Sti čist znorelo, bo ne moreš iti z njim. Lena, kje si, jesi v redu? Kaj ti je naredil? Seksala sva. Zakaj si šla z njim? Vse je v redu. Molčal bo. Ne bo naj prijavil. Kako ne štekaš? Zaradi te neumnosti ti ne bi bilo treba iti z njim. Seveda je bilo treba. Če bi zvedel doma, bi me zadavil. Moč, ki
bi se nima ovir. Vodnik na tvoji puti je, začuti. Boj ki v tebi vre, ne boj se spremim. Za življenje podpirate. Spadajo, sanje se ti uresničujejo, začuti. Boj, ki v tebi vre, ne boj se spremim. Za življenje podpirate. Sreča sam kroji.